Avto je draga reč, bencin tudi, to je jasno. Malo komu pa je jasno, kako si izdelati avto na jasen sončni pogon. Ampak vam je? Ja. Je. Ampak danes se pa niste pripeljali s solarnim avtomobilom v Ljubljano. Danes se pa nismo, ne. Zdaj, rabili bi tam nekje 2 do 2 ure pa pol. To je 100 km približno. Avto doseže nekje 40-45 na uro, ne. Pa akumulatorje bi mogli imeti čist polne. Sploh zaradi vremena? Ja, to je tega. Odkot pa sploh ideja, da ste si izdelali solarno vozilo? Dijaki. Je prišla iz Seska, ko so nas povabili na gostovanje teh solarnih avtomobilov. So rekli, če naredimo v enem letu, da lahko pridemo na ta tekmovanje, pa vesno, kako nagrado si bomo prislužili. Blaž, kakšno nagrado si ti prislužil? Ja, jaz sem bil voznik in z ekipo smo zmagali, osvojili smo prvo mesto in s tem smo si prislužili prenosni pokal. Kakšen pa mora biti voznik solarnega vozila? Ja, voznik mora biti čim lažji, mora biti sposoben, da obvladuje ovinke. Solarno vozilo je podoben sistem kot gokart, kjer sem pridobil izkušnje. Ampak še preden si ti sedel v avto, ste ga morali izdelati. Kako je delo potekalo? Ja, zdaj, če jaz povem iz mojega dela elektro, jaz sem v bistvu dosti delal pravo doma, na računalniku, pisal program, ne. No, potem je bilo treba ta program naložiti v avto, tako da je pol to tako zgledalo, da sem jaz sedel noter v avtu z računalnikom in odpravljal težave, ne. Zdaj, ko pri programiranju izmeri tako, da vedno ne dela v prvo, ne. Ampak izdelava avtomobila in zmaga, a je to vse, kar ste dobili od tega projekta, ali si obetate še tudi mogoče kakšno naložbo v prihodnost? Seveda, solarno vozilo je, bo nekoč v prihodnosti zelo popularno. Ta stvar še dobro razvija, boljša panela, boljši motori, tako da bo v prihodnosti to zelo učinkovito popularno. Kako pa je kaj z vašo popularnostjo na šoli, če ste izdelali solarni avtomobil? A seveda smo bolj popularni, ne? Pa malo bolj prepoznani, bi rekel, na tak način. No, naj bo sonce še naprej na vaši strani, mi pa šibamo po svežo robo.